Nanda. Živjo, Dara, živjo, Miranda. Živjo. Čau, čau. Janez Matos je tudi tukaj. Živjo. A, Janez, lepo. Pa bi mogoče prej začnemo z vami, da najprej Janez pove, no? Kako okay. Tvojo izkušnjo z Oribirom, kaj si tam počel in kako zdaj gledaš na vso to situacijo? Ja, živjo, no, najprej vsem, ne. Jaz bi sam tako povedal, no, pred 3 leti sem tudi jaz prostovoljec v Oroville. In so jaz pa Petra, moja žena, so bila oba tam. In preživela sva 6 tednov tam in dejansko nam je bilo toliko všeč, da sva sklenila, da se bova vrnila tja in se v bistvu zastalno preselila v Oroville. In potem je prišla vmes situacija, da sva ustanovila društvo. Pravzaprav naše društvo Ekologi brez meja ima tako ime, kot ga ima, zato ker sva želela z njim doseči to, da bi vozila prostovoljce v Oroville, ne, zato brez meja. In pa se je pokazalo, da je šla stvar v drugo smer, ampak še vedno sva pa velika podpornika Oroville. Mislila, da je to super zadeva in pač zelo nama je bilo žal, ko sva slišala po medijih, da se je tam zgodila katastrofa. Tako da v bistvu res pozivava vse, ki imajo kakšno možnost, da pomagajo temu projektu Oroville, da se razvija naprej, da raste. In tudi tukaj je priložnost, da Slovenci pokažemo, da znamo pomagati. In seveda tudi vabam vse, da obiščajo Oroville, zato ker to je res taka izkušnja, ki jo nikoli ne pozabiš. Toliko z moje strani. Hvala, Janez. Hvala. Se pravi, ta ideja, da bi iz Slovenije hodili prostovoljci v Oroville, je bila že prej? Ja, to je bila že najna ideja, zato ker se nam je zdel, da je bila res to taka izkušnja, ki je tudi naj spremenila v boljše človeka, no, tako da sem želela dati še druge možnosti. Okay. Pa Dara, Miranda, če se mogoče vidva zdaj na to navežeta, ker je, imate vidva zdaj podobno idejo, ne? Se pravi iz Slovenije, da bi šli prostovoljci. Ne, da je bila pač tu Janezova ideja. Oni so že bili naši gosti tudi nekaj časa. V glavnem, mi smo imeli od začetka 6 let nazaj ljudi tle dol in so zapomnili tisto hišo, v kateri smo najprej živeli, ki je zdaj namenjena za prostovoljce. To pomeni, da so obiskovali redno ljudje za 2-3 mesece in tukaj tudi delovali in pomagali in delali in se učili od Oroville. Tako da ta ideja je bila že ves čas in je tudi nekako tekoče tekla do lanskega leta, ko smo pa videli, da je malo padlo zanimanje za tole, za področje. In čeprav so nas še dele 3 dni nazaj, sta bila 2 Slovenca tle, zdaj pričakujemo 3, 8 Slovencev, pride, zdaj so se potrudili že decembra z nami in tako naprej, imamo tle konstantne stike, Alvinca, Pesek, Svanjbor, Petan in pa to so vse glasbeni oziroma skladatelji. Marjan Šijanec, ja. Marjan Šijanec, to delajo projekte tle že Slovenci kot gosti in tukaj vsak na svoj način tukaj dela workshope ali pomaga in tako naprej. Pa več jih je tudi obiskalno vse življenje nekako, no vse. Konc koncev, Alja, ti imaš tudi osebne izkušnosti. Po glavnem, on je bil volonterski projekt že od samega začetka. Zdaj, v 50-ih letih je na tem lahko poledelsko-poščavnem področju bil zasajen en ogromno območje gozdeno s končnimi številom dreves, ki je zdaj doživel en konec, a ne? In to v eni noči, in to na ne samo Oroville, kot pač temu kraju, kjer mu zdaj govorimo, ker pač mi tukaj prebivamo, ampak postavljamo si tukaj področje v bližnji velikosti, kot je pol Slovenije, bilo prizadeto. In ker je Indija nasplošno velika dežela in kaotična, vse ni v bistvu mega organiziranega, nobene organizirane pomoči, ko bi bili navajeni v Evropi, recimo takih katastrofah, ni gasilcev, policije, vojske. To se vsak ti najde najprej sam, šele potem dosti kasneje se začnejo vaščani malo organizirati, počistiti, še vedno dosti privat, a ne okoli svojih najbližjih pač domovanj. Tole se bo poznali ne naslednje pol let, to bo vsaj 3 leta enega ogromnega dela. Tako da
predvsem iz tega vam gre poziv, da se v bistvu ljudje, ki jih Indija nasplošno zanima, pa tudi, da jim je narava blizu, pač podajo eno tako volonterstvo in omogočamo prosto bivanje pač tudi hrano. Je pa bilo v bistvu priložnosti tudi za pač drugo, za, ne, za, za samo delo, okolje nasplošno zanimivo, ima to odkonost Indije, pa hkrati modernost je on naša s svojim obstojem. Še bolj podarjeno, ekologija je pa tega tle v izobilju. Urvel je potem tak laboratorij, kjer se selimo kar po svetu, prej pa tle nekako se skupno učimo o te raznolikosti planeta in o teh možnosti, ki jih ponuja takšno sodelovanje, ki je že tukaj zastavljeno kot globalno. In pač pogoj je, da ti želiš spreminjati ta svet. Ne? Da želiš ga spreminjati na bolje. To je pogoj, da ti sploh vstopiš. Da nisi zadovoljen s tistim svetom, v katerem normalno prebivaš. Ta svet uči o solidarnosti od samega začetka, uči tudi o preseganju nekih posebnih zgodb, nekih posebnih muh in uči o sodelovanju. Mater Mandir, ki je za moje pojme najlepših palač planeta, ki bi rekla, da je tukaj izključno namenjen meditaciji in koncentraciji. To je nastal tako, da so ljudje z rokami grebli zemljo in kopali ogromno pač izkop za Mati Mandir. In da tudi potem na ta način začelo stvarjati. Veliko ljudi, ki delajo vsi s najbolj osnovnim orodjem. To se je tudi poznalo pri katastrofi sami, ker ni bilo dovolj generatorjev, ni bilo dovolj sončnih celic, ki so tukaj začeli celo usojati. Pokupili so takoj 500 sončnih celic, 500 so jih še takoj naročili v par dnevi. Ogromno so jih tudi razdelili ljudem začasno, posodar. In pa voda je še vedno problem, zaradi tega prevezana na elektriko. Mi smo srečni že, ki imamo elektriko po 18. dnevu, ko smo jo kupili. Imamo tretji dan, medtem, ko je še več kakovode, da sploh nima elektrike in da more voda recimo črpati. Pač, glavno življenje je zelo, zelo težkočeno, da zna se, so to bil cel dizaster. Se pravi, zgodovini tega kraja še napomnejo, da kdaj je bila tukaj taka katastrofa. Najbližje temu bi še cunami, ki je takrat prizadel obala. In to, kar pa je v zgodnem pasu, pač, razdrlo vas, mislim, pa res vse, vse največja drevesa stajala tako 50-60 let. In ko smo izjutraj odprli zaveso, je bilo tako, da smo čisto v enem pol vojno kivno, kot se ene more stresanje, s kjer se mu zgodilo. V glavnem, to bo še trajalo. In kljub temu, da je ljudi toliko velik ljudi, tega ne morajo čisto, ni zadosti premajhne kapacitete so ta ekip, ki ima tukaj neorganiziran, tako mi delamo ta program, da vključimo še drugi ljudi pomagajo te, to najbližje bo problem. Od je potrebno ima zdravljenje, ne, ne samo krajine, ampak tudi ljudi. Eni so popolnoma vse zgodili. Eni so delali že zdaj do konca predano in skoraj brez materialnih sredstev tukaj. In na takšne poznamo tri ljudi, ki se jim je drevo na hišo zdušilo. V glavnem, pomoč je potrebna, ki prinese neko svežino, ki prinese neko tako izmenjavo, ki ravno tako tudi zahod potrebuje. Ravno tako kot vzhod potrebuje zahod, potrebuje zahod vzhod. V globalnem času, v globalnem svetu je pač to neračnega povedano. In te programe so že 6 let nekako bili zastavljeni. Mi smo tukaj 6 let tudi ustvarjali na 2 kontinentih vredno in smo naredili pomembne razstave, pomembne projekte, pomembne delavnice. Tudi v svetovnem merilu smo razvijali stvari, ki smo recimo v Sloveniji prvi izvajali, od elektronske knjige do iPad interaktivne knjige, do prvega interaktivnega romana in tako naprej in tako naprej, poleg drugih aplikacij, ki jih delamo. Skratka, mi smo imeli na ogromno produkcijo, ki ni prišla ven. Zakaj ni prišla ven, vemo vsi. Kdo je tisti, ki prenaša novice ven?
če gre za javni projekt in ta pač slika se nam kaže ravno tako danes. Ne. Jaz sam mislim, da bomo mi napisali na dober rezime, ki ga mi tle počnemo in da bo kdo tudi sledil, ki mu je kaj več od tega, da zve, katero novo maskero je kupila Anželina Jolie. In tukaj jaz pogrešam ta dialog za zelo zanimive stvari. Ker jaz podarjam, da počnem stvari, ki so za vas nekoga zelo, ne, zelo lahko zanimive, kajti 90% ljudi živi precej drugače kot mi. Mi smo tukaj prostovoljci že 6 let. Mi delamo za mesto ves čas in uspevamo v mestu. Zemlja, na katerih smo, ni naša. Jo obdelujemo bolj kot naša. In tudi kar dosti težavo, ker je zemlja sama precej trda, brez snovi, veliko treba kompostirati. Ja. In zemlja je nepropustna, to se vidi tudi zato, da so zgubane tako ogromna drevesa s koreninami, 15 metrov vidiš korenin in širino, pa je zgubano drevo. Dva človeka ga ne objavljata, pa je šlo nekako drevo. In če vemo, zakaj, mislim, tukaj ves podarja, da je katastrofa sama vedno univerzalna, to univerzalno pomeni za vse nas. Tisti, ki so skozi njo šli, lahko nekako tudi posredujejo to izkušnjo. In ta izkušnja je za zdajšnji čas veliko bolj primerna, kot pa recimo katero obliko je nosila ta in ta na tej in tej predmeti. Zaradi tega, ker tukaj se je zgodilo nekaj, kar smo mi nekako že pogrešali, tudi v Oravinu, kaj šele v Sloveniji. Vsi hkrati smo peli eno pesem, vsi hkrati smo mislili eno misel in vsi hkrati smo imeli eno čustvo. In vse je bilo samo kot prošnja, naj se prosim to ustavi, naj se prosim to neha. Tako to je neuzdržno. Neuzdržno je, ko vidiš, kako letijo takšna drevesa naokol, treskajo više, razbijajo stekla in ko se to čas preves v neskončnost. No, po take zgodbe mislim, da bi morali prihajati raziskovalni novinarji, ki jih nažal pa danes ne. Lahko Indiana Jones, Alan Ford, gremo reševati svet in bomo radi Lumberjack sceno, ne? Bomo čistili drevesa. Dalej, na koga se ti obračaš, recimo, koga vidiš kot potencijalnega prostovoljca, ki bi lahko prišel v Oravin? O tem bom jaz povedala malo več čarja, zaradi tega, ker se je meni javil Dušan Bernica. Je že nekaj in je umetnik, ki dela v svežem lesu in je zelo zanimiv umetnik. In on že pride sred februarja s svojo motorno žago in bo tle delal skulpture iz teh dreves in pa imel delavnico o tem, kako se dela s lesom in ga preobraža iz te bolečine, iz tega krutega izničanja v nekaj posvečenega in nekaj božansko lepega estetskega dovršenega. In bo hkrati ga tudi razstavil v tem času, ko bo tle. To je prvi, ki pride zdaj. Dobili smo pa pomoč Tili Havliček in Domen Klemen s Blagavom zdaj tle. In smo tudi čutili, da je počela prav pravo častno pomoč. Prihajajo tudi drugi sproče in tudi od Osarska si vidiš, da ta svežina neobremenjenosti pred to katastrofo je tisto, ki zdaj tudi manjka. Razumete? Mi smo vsi obremenjeni še vedno. Ja, večinoma pogovore gre, kako je s tvojim prostorom, ne? Kakšna škoda je bila, vse je v redu in tako. Vse se samo bolj tega lahko, vse je drugo. Potem je pa, mislim, da je tak, ima danes rojstni dan, Daniel Vogrinec je takoj se prijavil, ki je bil že tle v Oravinu z svojo punco Anjo Popovič in ona dva bi takoj prišla, če bi bila le najmanjša sredstva na voljo za njuno bivanje in prevoz do sem. Potem poznamo tudi Wolfganga Pana, ki je že prosil, da bi sem prišel, pa še nismo nekako uspeli z njim se do te mere, da bi se lahko prijavil. V glavnem iščemo ljudi, ki znajo delati, od beljenja do čiščenja lesa, ki znajo z vrtom delati, ki znajo pač naravo
živeti, ker tukaj kljub temu, da imamo mi en luksus z naših teh umetniških rezidencah, ki smo si ga pač postavili tako ali tako izključno s našimi objekti, s našim znanjem, s našim oblikovanjem in arhitekturo, je tukaj divina ves čas prisotna. Tukaj smo obkroženi z divino. In ta kombinacija moderne tehnologije narave, kreativnih ateljejev in pa te divine okolj je zanimiva. Trdni in vročina, Kaj pa drugi tam v Oravilu, kako so se lotili? So se lotili kakšnih podobnih projektov kot vi? Dejansko, ker je to delamo, imamo v bistvu zelo malo komunikacije z ostalimi po Ljubljani, ker vsega, ko se rečemo, kaj počneš doma, sem tam vse še zavedi. Otroci so šli včeraj šele prvi dan v šolo. Otroci so delali bosi in z mačetami, punčke, 6, 7, 8 let so nosile zemlja in so vse te počitnice, ki so bile pa podaljšene počitnice, izkoristili za delo okoli hiše. Kaj je skoraj noče še počisto niti samo vse, še tega ne. Tukaj zdaj ležijo skladovnice lasa, kot da smo gozdarsko podjetje, v vsaki hiši je gozdarsko podjetje. To je nezamislivo, kakšna mala. Ja, prve 2-3 dni so nekje morali prekrčiti pot, samo da so prišli sploh iz hiši. Komunikacijo z ostalimi. Pa tudi ne da se več normalno komunicirati, ker ostane samo tisto, kar je bistveno. In tisto je nekako tako univerzalno, da ga znaš tudi slišati. In nekako besedna komunikacija in pa druženja so pa zdaj veliko zmanjšena, zelo zmanjšena v momentu. In osredotočena res na najnovnejšem. Zdaj, mi smo še znotraj katastrofe. Ljudje še nimajo elektriko pod nas. Generatori še pojajo v neposrednjem ožini. Skratka, tukaj je še obsedenost. Mi še smo potolčeni. V Oravilu je pač način gradnje tudi dosti alternativa. Tako je dosti postovo za eksperiment. In recimo mladi dosti ima svoje community. Delajo zanimljive projekte arhitekturno, na kateri celo pišica na drevesu, oziroma kar pravijo ono Google, in to se pokratilo. Na srečo, ko je ta podatel, kjer je govoril, da takrat ni bilo, je bil Evropi, so pa šli dve šetni pa dizastra. So pa že stalo vedeli, pač da katastrofa bo Evropi. Učem reči, da je bilo zelo riskantno, v bistvu pa Oravilu, ni pa nobenih žrtev smrtnih, bilo je nekaj poškod, ampak je bilo pa 44 smrtnih žrtev. 47. Pač različni podatki so. Ker je vse pravno, da je tudi okolje samo ni tako povezno, ni informacija ne teče, zato je v bistvu v svetu ni bilo nekih poročil o tem ciklonu. Ako mi obveščamo, recimo, posameznike, pač Indija je zelo ponosna, ki se v bistvu ne radi izkazujejo z nekaj nesrečami, tako da pomoče tudi za tega. Ja, mi dobivamo nekaj podpore iz več koncev Indije. Eno je iz zunanjega ministrstva, kjer nas pride odpiskat namestnik konzula častnega iz Čenaja, ali že jutri, ali naslednji teden. Skratka, z njimi smo povezani. Povezani smo s Čenajem, z častnim konzulom Čenaju in njegovo ekipo, ki smo jo prej spoznali. Povezani smo z zunanjim ministrstvom v Ljubljani, na ministrstvu za kulturo, kamor nas vsi pošiljajo. Smo doživeli. Pač, jaz mislim, da smo že to, da smo zdajšli, objavljali. To je naša povezava na njihovi spletni strani, je to verjetno največ, kar zmore ministrstvo za kulturo narediti, ki v 20-letnici mojega delovanja ni prispevalo Mislim, da je vas je kamer pregrizni. Ko v Indiji včasih prekine linijo, ne? In še enkrat.
Mislim, da je treba počakati kako minuto, pa se bomo pač skonektali.